Dobro večer. V tokratni epizodi Studija 5 o pravni državi, njenih različnih obrazih, hitrosti odločanja v sodnih postopkih ter prihodnih morebitnih spremembah zakonodaje z področja kazenskega prava. Z nami bo ugledni pravnik, praktik in teoretik, profesor in višji sodnik. Branik dejstva, da je postopek del resnice in tudi tega, da moramo v Sloveniji še kako varovati visoke standarde, kar zadeva varovanje človekovih pravic v sodnih postopkih, predvsem v kazenskih. Dober večer, voščim, dr. Zlatan Dežman. Dobro večer. Postopek je del resnice za vas. Ja, zakaj je ta postopek tako pomemben? Ker včasih se v Sloveniji zdaj vdaja vtis, tudi minister, bivši sedanji, Sinko Pličanič je govoril, da torej postopki trajajo predolgo. Zdaj, kakšen je tisti ravno dovolj dober postopek, torej, ki zagotavlja človekove pravice in na drugi strani daje dovolj hitro pravico? Ker zdajšnji minister za pravosodje, dr. Pličanič, pravi, samo hitra pravica je prava pravica. Kaj pa pravite vi kot sodnik? Ja, torej, to je političen pogled na to, kako naj deluje sodstvo. Zdaj, kar zadeva hitrost postopkov, prosim, je treba upoštevati, da je kazenski postopek torej proizvaja torej resnico, proceduralno resnico, v kateri se prepleteta neke vrste materialna in pa proceduralna resnica. In da je od pravil, ki urejajo ta postopek, odvisno, kakšno resnico producira. Vsak diskurs ima svojo temo, svoje pravila, svoje komunikatorje, svoje auditorije, skratka svoj namen. In torej procesni diskurs, pa če vzamemo konkretno diskurs v kazenskem postopku, je diskurs oblasti. In ta diskurs ne more biti tako hiter in kratek, kot je lahko medijski diskurs, kot je politični diskurs, kajti politika teži k učinkovitosti, pravo teži k pravičnosti in predvsem doslednosti pri uporabi prava. Torej, pravo se sicer napaja iz politike, vendar živi eno relativno samostojnost. In na tem področju samostojnosti se uresničuje princip pravnosti. Tu se meri pravzaprav, tu so merila pravne države. Torej, funkcija sodnika, bi lahko rekli, je merilo pravnosti. Pravo nastaja v večjih ali manjših krčih v sodni praksi. To je mogoče težko razumeti tistim, ki v bistvu nimajo neposrednih izkušenj z kazenskim postopkom. Da bi lahko dojeli pravzaprav, na kakšen način se oblikuje prepričanje o obstoju konkretno kaznivega dejanja. Kaj zdaj tukaj zmotno prepričanje zaradi morebitnega, ne vem, medijskega spektakla, ki včasih vse skupaj spremlja? Ne? Z druge strani iz sodniške veje oblasti oziroma sodne veje oblasti slišimo očitke o medijskem spektaklu. Torej, ljudstvo ima bolj v pogledu te zadeve, seveda pa niso te zadeve edine, ne, ki se rešujejo. Ne? Zdaj, kje izločiti ali pa najti eno presečišče med hitrostjo odločanja in učinkovito pravico, ne nazadnje, kar je tudi ustavna kategorija, sojenje v razumnem roku. Kaj je razumni rok za vas kot predstavnika sodne veje? Mediji izhajajo iz svojega vira spoznanja in niso vezani na kakšna formalna, kot bi mi rekli, formalna dokazna pravila o obstoju pravno pomembnih dejstev. Kazenski postopek je vpet v čvrste uzde pravno-logičnega mišljenja, ker je medijski diskurs tega prost. Mediji imajo pravzaprav namen oblikovanje kolektivnega prepričanja o nečem, kar je v bistvu, kar bi moralo, torej, kar naj bi se izoblikovalo takoj, po možnosti čim hitreje. Informacija stara nekaj dni ni pomembna. Torej, pravičnemu kazenskemu postopku in tudi predstavom politike bi ustrezalo torej, hitro sojenje. Ne? Hitro, takoj, najkasneje včeraj, če bi se dalo. Torej, za kazenski postopek pa je v bistvu značilno, da je to le procedura vpeta v določena pravila, zato je ta postopek temu primerno počasen. Ni počasen zaradi eventualno nedela in počasnega razmišljanja sodnikov, vendar zato, ker mora biti zadoščeno vsem materialno-pravnim in procesno-pravnim predpostavkam. Materialno in procesno pravo se razvijata v prizadevanju za čim bolj eksakten instrument za razlikovanje torej pravno upoštevnega od neupoštevnega. In to je v bistvu torej zahteva strokovni pristop. Ne? Medtem, ko v bistvu novinari kakorkoli pravno podkovani razmišljajo izven teh meril, katerim je zavezano sodišče. Ste sodniki samokritični? Veste, sodniki mislim, da smo,
samokritični zato, ker to že ustvarijo sami mehanizmi v stroki. Vsak sodnik si prizadeva, da bi našel optimalno odločitev in jo obrazložil, da bi skozi obrazložitev dal duška svojemu občutku pravičnosti. Ne? Torej, pravo je pravičnost, pravo je postulat razuma po eni strani, po drugi strani pa je pravo racionalno, ampak racionalnost modernega prava je v zavesti o njegovi iracionalnosti. Smo le ljudje, vsi po vrsti. Torej, gre za to, da bi bil naš pravni občutek, s katerim odločamo, čim bolj osveščen in izražen skozi argumentacijo sodnih odločitev. Pravnik ima toliko prav, kot mu dajo drugi prav. Pravo, kljub vse te eksaktnosti, o kateri govorim, je ena v bistvu resnici na ljubo, ena sama negotovost. In vaša laž je zame lahko resnica. Sej, tako, če mi verjamete, seveda, ker je sam način spoznavanja resnice že del resnice same. Če mi verjamete, ne, potem postane moja laž za vas resnica. Dobro, ko govorite o tem, ali smo sodniki, je samokritični sodnik, v bistvu ravno skozi to, da tipa za najbolj ustrezno odločitvijo, ki bo lahko argumentirano obrazložil in dokazal, da se zadeve loto poglobljeno in strokovno. Ne? Je ravno v tem je pravzaprav to jamstvo kritičnosti, samokritični kritičnosti. Sodnikova vest se umirja skozi obrazložitev sodbe. Torej, uspelo mi je izraziti tisto, kar mi je v tem trenutku ob vseh teh študij v zadeve in vsem tem pravnem znanju to narekoval tudi pravni čut. Ne, zato pravzaprav ta profesionalni aspekt. Nekateri govorijo celo o moralnem hazardu, nekateri teoretiki, koliko pravzaprav se vloži v to, da se pride čim globje, pravzaprav čim prisneje primero do izraza. Pa še nekaj je, kaznivo dejanje, to jaz rad rečem metaforično, niko izgubljen predmet, ki ga bomo našli natanko takega, kot smo ga izgubili, če bomo imeli srečo, da ga najdemo, kot se domneva, da je bilo storjeno. Materialna eksistenca dogodka, ki je predmet obravnavanja, ni vprašljiva. Dogodek je, obstaja, je jasno, občutno boleč. Ampak za proceduralne pojave oziroma za normativne pojave, kot so pravo, etika, religija, filozofija, je značilno, da nimajo danih predmetov substancialno, ampak da gre za oceno, za vrednotenje. Torej, proceduralni predmet postopka je ocena o dogodku, ki naj bi predstavljal kaznivo dejanje. In ta ocena, ne, kot proceduralni predmet kazenskega postopka, se skozi procesni diskurs brusi, filigransko, natančno, če lahko rečem tako, da včasih tudi nič ne ostane. Rekli bi, proceduralni predmet kazenskega postopka smo izdelali, če zarezultira sodba, ta diskurs v pravnomočno obsodilno sodbo. Sicer kaznivega dejanja ni. Ta diskurs je diskurs oblasti, je izključevalen. Komunikatorji morajo imeti določeno kvalifikacijo za tožilca, za sodnika, za odvetnika. Obdolženec mora biti pasivno legitimiran, mora biti procesno sposoben in ujet je v pravila, tezo, komunikatorje, auditorije. Potem se razlikuje od vseh ostalih diskurzov. Medijski diskurs lahko poteka povsem drugače kot pravosodni, ampak relevanten je to, družbeno relevantno je tisto, kar se je zgodilo v kazenskem postopku. Diskurs je lahko literarni, je lahko filozofski. Novinar napiše knjigo, kako obdolženec ni kriv. In mislite, novinarka, je pa napisano, no, če se že, kako pa je obdolženka, torej, ki je bila oproščena, ne, obtožbe, kako je storila. Ne. Torej, govorite ampak, o primeru Makoter. Ja, pa mogoče bi se lahko še nekatere stvari, ki so se literarno obravnavale, lahko rekel tudi filmski diskurs, ki bo zopet en vidik. Glejte, čim bolj je pojav kompleksen, tem bolj enostranske predstave vsiljuje in ko izbruhne afera, se takoj dojame en aspekt, to je to. In potem se tudi na tem gradi teza, ko se poveže več aspektnost pojava, potem se ta pokaže v drugi luči. Opravka imamo s pojmi. Pojmi so pa, so pa psihološki pripomoček za vzpostavljanje stikom s stvarnostjo, poznati pravne pojme,
čim boljše jih poznamo, tem pristnejši stik lahko spostavimo za, rečemo, kazensko-pravno relevantno stvarnost. Dokumentarni film Literarnom je bil literarna zvrst. Vi ste bili sodnik v postopku, ko je bil obsojen gospod Rotar za umor ali atentat Ivana Krambergera, takratnega predsedniškega kandidata. Poznate ta dokumentarec, v njem tudi kot z izjavo svojo nastopate. Kaj je to zdaj? Nek drugi diskurs, kaj je filmski, literarni, kako daleč, ne? Ker edina resnica naj bi bila torej materialna resnica, ki se vzpostavi v kazenskem postopku, se pravi, bodi si za obsodilno, zavrnilno ali oprostilno sodbo. Kakšen pa je ta dokumentarec? Ta dokumentarec ponuja tezo, ne, ki je nasprotna od tiste, ki jo je recimo sprejelo sodišče in ki je bilo pravzaprav... Torej, da Rotar ni moril. Nikoli ni bilo zahteve za obnovo postopka, razen zahteve za varstvo zakonitosti, ki je bila zavrnjena. Torej, to priznanje, ki je bilo res temelj, priznanje, v bistvu, zdaj prosim, poznamo primer, če ne bi priznal, bi me razneslo, sej to ni kar tak, če ubiješ človeka, recimo, če vzamemo samo eno psihološko dejstvo, da ima priznanje katarzičen učinek. Mene, po vseh teh razpravah, po tolikih, po več kot 20 letih, ali pa zdaj bo 20 let, je, ni in tako dalje, bi rekel, da je najbolj prepričljivo psihološko pogledano, po drugi strani pa je bilo priznanje zelo konstruktivno. Ne? Brez priznanja pa resnici na ljubo tega, te obsodilne sodbe ne bi bilo. Po čem se zdaj meri, po vaše, kot predstavnika? Dobro, v svoj pogled ima minister za pravosodje, on je nosilec oziroma del izvršilne veje oblasti, je politik, je javni funkcionar. Zdaj pa kakšno je mnenje vas kot uglednega, višjega sodnika? Ne? Kaj je to? Kaj je to? Je to obsodilna sodba, ker tako se pričakuje, je to oprostilna sodba. Ker povedal bom samo en podatek o Sloveniji, približno, zdaj, če je moj podatek točen, vedeli boste vi, okoli 90% obtožnic dočaka obsodilno sodbo. Visok procent. V Ameriki, ki imajo pri bargaining 92% na podlagi priznanja. Učinkovitost, to je, rečemo, na zahodu law and order. Kaj bomo dali prednost? Pravu ali upravi? Ne? Torej, prav, politika teži za učinkovitostjo, da prepriča, da politika deluje. Moramo vedeti, da pritisk v tem smislu, na sodstvo prepočasi dela in tako dalje in tako dalje, da je to v mislu neke vrste ekskulpacija politike, ki teži za ustvarjanje vtisa, da deluje moralno ravno s tem, ko od sodstva zahteva pravzaprav učinkovito, hitro in tako dalje in tako dalje. Če pojmujemo učinkovitost, torej enačimo z obsodilnimi sodbami, potem smo v grozni zablodi, potem pomeni, da kazenska prava sploh ne potrebujemo, ker je nam men kazenskega prava pravzaprav ločiti čim bolj zanesljivo krive od nedolžnih. In to je to, ko damo pod juridični mikroskop zadevo, ni več tako jasno, kot se je zdelo tisti prvi dan, ko se je zdelo, da se je ne vem kaj odkrilo. Ne zato, da bi se kaj zameglilo, ampak ta več aspektnost pojava, ki ga je treba osvetliti vseh koncev in krajev in zadostiti materialno-pravnim normam, ki določajo, kdaj temeljne predpostavke kaznivosti, kdaj pod kakšnimi pogoji lahko komu pripišemo, očitamo kaznivo dejanje. In seveda, te predpostavke pa so lahko ugotovljene samo skozi vrsto predpostavk procesno-pravne narave. Torej, ta funkcionalni odnos med materialnim in procesnim je tisti, na podlagi katerega pravzaprav se oblikuje kriterij v konkretnem primeru za razlikovanje krivega od nedolžnega. Gospod sodnik, kdo pa v Sloveniji ustvari vtis, da kurji tat je takoj obsojen, nekdo delikventnež z področja, da rečemo tajkun, gospodarske kriminalitete, pa dolgo, dolgo čaka na pravice, če lahko imenujemo pravice. Kdo ustvarja ta vtis? Mediji ali... Zdaj, gledajte, to je dokler ni... Najlažje je vse prenesti na medije, ker... Procedurirano, ne, dokler ni procesuirano, hočem reči, tako dolgo lahko gojimo razno razne predsotke. O tem, da je tudi tako res. Zdaj se ustvari vtis, da do veliki kriminalci pravzaprav ne pridejo pred sodišče in tako dalje. Jaz ne vem, odkot to, kad pride pred sodišče, tudi slej, ko prej doživi pravzaprav procedura, torej doživi en epilog, pa naj bo ta takšen ali drugačen. In eno in drugo je pomembno.
Evropsko sodišče in svet Evrope in ministri Evrope spoštovanje človekovih pravic v kazenskem postopku in teh kavtel, ki so se oblikovale kot mehanizem tega varovanja, ni nič manj pomembno kot ugotovitev kaznivega dejanja. Celo nasprotno, če bi morali žrtvovati princip pravnosti, potem so torej pravni standardi za varstvo človekovih pravic pomembnejša kategorija kot razkritje konkretnega kaznivega dejanja, če bi tvegali torej zmotno obsodilno sodbo. Pa je lahko v Sloveniji glede na pravni pouk, glede na varstvo zakonitosti sodba zmotna? Glejte, kazenski postopek je izredno v pravno-logičnem pogledu izredno dlakocepska zadeva. Treba je zdržati to dlakocepljenje od samega pravzaprav pritiska strank, ker argumentacijski pritisk je tisti, ki izsiljuje od sodišča, to dam na rekovaj, takšno ali drugačno odločitev. To je v postopku nadomešča fizično silo, sila logike. Logika pa pomeni, da se stranke bombardirajo pred sodiščem z argumenti. Že od Aristotela pa velja, da mora imeti dober argument. Tri sestavine, logos, etos in patos. Mora biti logičen, mora biti etičen, če pravni, in mora imeti tudi naletet na prepričanje, ki je pa čustvena kategorija. Logika je konj, ki ga lahko zajahamo točno, ki ga zajahamo, komu čustva določijo smer. In ta komponenta pravzaprav je tista v pravu, ki mu daje tudi atribut iracionalnega. Zdaj pa odvisno, kako gleda. Da naše potrebe, pričakovanja, predvidevanja, želje, interesi, so tudi tisti, ki oblikujo predstavo o tem, a je postopek sodišča pravičen ali ne. Ta transparentnost institucije, ki ima pravzaprav svoj pomen, svoj smisel in svojo problematiko, je pač tista, ki je korektivni mehanizem. Sodnik ima samo dve možnosti, ampak biti pod tiranijo izbire dveh možnosti, je to največja oblika pritiska. Imaš samo, da obsodiš, da oprostiš. In to ni enostavno, treba je utemeljiti svojo odločitev in ta odločitev gre potem pred pritožbeno sodišče, pred vrhovno sodišče in sodniku ni vse eno. Poraz na intelektualnem nivoju se sili v čustveno sfero in to ni prijetno. Kakorkoli, lahko je tudi ogromno dela zaradi enega majhnega logičnega spodrsljaja, zaradi predisponiranosti, trenutka nezbranosti, pozabljivosti ali pa enostavno premajhnega poznavanja tiste zadeve, da bi še tisto in tisto, verjameš priči, ne verjameš priči, odvisno od tega, se pravim, pravnik ima prav, toliko kot mu dajo drugi prav. Naj bo to institucionalno ali pa recimo stališča recimo javnega mnenja. In pravo je ena sama negotovost. A ve sodnik, kako bo gledalo višje sodišče? Ne ve. A ve višje sodišče, kako bo gledalo vrhovno sodišče, a ve vrhovno sodišče, kako bo gledalo ustavno sodišče, a ve ustavno sodišče, kako bo gledalo evropsko sodišče na kakšen zapleten primer, ker v zapletenih primerih se rojeva pravo. Ko pravite kuri tatovi, tatvinice majhne še nikoli niso rodile prava in pravne problematike, ampak težke zapletene zadeve so tiste, v katerih nastaja pravo. Ob težkih zapletenih zadevah tu je pravzaprav tista tehnica, kjer pride do izraza recimo princip pravnosti. Glede, mi imamo od leta 1995 zakon o kazenskem postopku, tako imenovani ZKP, skrajšano. Zdaj doživel je več kot 10 novel, zdaj pripravlja se tudi nova novela v času ministrovanja Sinka Pličaniča. Zdaj, a je ta zakon dovolj dober ali ga zdaj konceptualno popolnoma spremeniti? Zdaj greva potem v detajle, ampak vendarle, zdaj, ker vi zagovarjate, torej varovanje človekovih pravic v samem kazenskem postopku, dovolj varuje, tako kot recimo Nemci, ker Nemci pravijo torej, da svojih standardov ne spuščajo. Pa naj si Evropa reče, kar hoče, dokler so nemški standardi tako visoki, jih bodo ohranjali. Ampak vendarle, nemška sodišča so uspešnejša. Predvsem, če zdaj gledava potem kriterije obsodilnih sodb. Zakaj? Ker je mogoče sodišče ima večjo vlogo, je bolj spoštovano in je morala, ki je nadstava v bistvu prava, pravo so neka dogovorjena pravila, bistveno večja, kaj pravite? Veste, države, ki imajo, gledajte, vsaka država ima svoj režim resnice. Tudi so, ko sva govorila, da so
Pravila sestavni del resnice same. Način, na katero jo spoznavamo, postane sestavni del. Vsaka država ima recimo svoj kazenski postopek, ki ustreha za njihovi pravni kulturi. In ta proizvaja resnica na tak način, mi bomo rekli, ne, moramo zapeti oči pred resnico, ni bilo dveh prič. Tam jim ni treba imeti recimo dveh prič. Zakaj jim ni treba? Mogoče zato, ker je višji nivo zaupanja. Nas razžira pandemija nezaupanja v institucije. In to se poglablja. In tudi politika, prosim, moram reči, to se mi zdi včasih prenapenjanje zaradi nabiranja političnih točk in koketiranja z volilnimi glasovi po sodstvu kot najšibkejše veje oblasti. Sodstvo je najšibkejša veje oblasti, ki pa ima svojo moč, se pretvarja politične zamisli v realnost tako, kot je. In tudi nadzoruje, recimo, izvršno sfero. In tudi lahko izpostavi zakon ustavnem pravnemu nadzoru in tako dalje. Skratka, ni brez moči, je pa res, da mu korito usodo izvršna in pa zakonodajni zbor. Oblast izvršna, kako uredi položaj sodstva, vključno z zakonodajno, ki pravzaprav to tudi spreme in uzakoni. Temci pravi, ja, Zolange, vidite, to je nacionalni ponos. Tako, Zolange 1, Zolange 2, tako dolgo, dokler imamo mi više standarde, tako dolgo nas, za spoštovanje človekovih pravic, nas ne zavezuje mednarodno pravni akti, ki so supremacija, ki so postavljeni nad nacionalni sistem. Evo, to je nekaj o nacionalnem ponosu, od katerega bi se morali Nemci, Slovenci tudi kaj naučiti. Ne pa, da pravijo novo ekonomisti vse sodnike in tožilce razrešiti, ne, vse študente poslati v tujino in potem bomo imeli to. A mislite, da je v tujini ni teh problemov, ki mi jih vidimo, kar jih čutimo na lastni koži? Te problemi, ki jih imamo, bil sem parkrat v tujini kot član sodnega sveta, pa vem, s kakšnimi problemi se ukvarjajo ravno tak, tare problem public opinion and judiciary in tako dalje, zaupanje, javno mnenje, sodstvo in tako dalje. To so tudi tam problemi ekspeditivnosti in tako dalje in tako dalje. Ampak mi to doživljamo, kdo ni skusil prask, se ranom smeje, naše nas najbolj bolijo praske, ne, čeprav so mogoče majhne. Jaz ne vem, zakaj toliko, pravzaprav, kaj pa je ustavno sodišče reklo, da ne zaideva. Standardov za varstvo človekovih pravic ni mogoče podrediti zahtevi po učinkovitosti postopka. Postopek mora biti učinkovit, vendar ob upoštevanju vseh teh kriterijev. Glejte, jaz sem že več kot 30 let sodnik, pa bi lahko rekel, da iz konzervativističnih stališč zastopam neko tako. Ne? Ampak ne gre za za odnos med konzervativističnimi in progresivnimi tendencami, ampak za odnos med kontinuiteto in diskontinuiteto. Diskontinuiteta na področju reguliranja družbenih odnosov je tvegana. Mi ne vemo, kaj bo. Hrvati so to sprejeli in tam tako dalje in tako dalje. Povabili smo profesorja, doktorja Pavišiča iz fakultete, iz Riške fakultete, nam je povedal nekaj o postopku, tako dalje. Torej, v čem so prednosti? Kaj bo hitreje, če se ukine institut preiskovalnega sodnika? Mene moti samo to, ker bo nekdo moral to vse narediti, če ti ukineš eno fazo, za katero smo mislili desetletja in desetletja, da je atribut demokratičnega sodstva, potem ga treba na en adekvat način zamenjati. Ne vem, če se razmišlja o stroških. Pravijo, preiskovalni sodnik ni usposoben izoblikovati obe tezi. Ne? Se on ne oblikuje obtožbene teze, on jo samo preverja s tem tožilec, inkvizitorni princip je, kadar tisti, ki oblikuje obtožbeno tezo, jo tudi dokazuje. Dokazoval jo bo tožilec, ki jo bo tudi oblikoval. On je stranka. Tožilec je lahko pristranski, ne glede, da 17. člen določa, da mora z enako mero skrbnosti pretehtati, tudi za policijo velja vse okoliščine, ki obdolženca obremenjujejo, kako tudi tiste, ki so mu v korist. Ampak on je stranka in je lahko pristranski. In če hoče oblikovati prepričljivo obtožbeno tezo, ne more sam sebi jo spodkopavati z protislovnimi argumenti, ki kažejo pa da pa vendar mogoče to ni. In zdaj, če bi bil ta strankarski sistem po tem adversarnem tipu, bi moral imeti obdolženec zagovornika. Zagovornik je en dodaten proračunski strošek. Ne vem, koliko se o tem razmišlja, ampak če hočeš imeti pravičen postopek je pa postopek, v katerem imate obe stranki enake možnosti, da vplivata na njegov izid. Začetek kazenske postopka, njegova predkazenska faza, pomembno določa, determinira
celoten nadaljni potek postopka. Zato je važno, kaj se zgodi v tem stadiju. No, to je eno. Ne? Torej, kaj pa pravi Amerikanci v svojem postopku? A mislijo, da ga oni malikujejo in pravijo, ne, mi ne zmoremo kriminalitete z drugačnim tipom postopka, ki bi produciral pravo, torej pravo brez nastavi, barantanja, brez barantanja, ne zmorejo, ker je pritisk kriminalitete premočen. Oni so z institutom skesanca začeli in zdaj pa ti bomo oprostili nekaj in tako dalje. Potem 92% tega se reši, priznaj, ali to, ali to. Mogoče pri nas malenkost to bolj, upam, galantno izpeljamo. Pa se vam ne zdi, da zdaj ne, mi gremo proti recimo bolj angleškemu modelu prava. Ne? Povedal bom zdaj, mi smo v letu 2011 v času ministrovanja Aleša Zalarja začeli že spreminjati tako ZKP kot tudi KZ, torej kazenski zakonik novelo. In sicer ZKP v smislu tudi sprememb priznanja krivde. Mislim, da ravno čez nekaj dni bo eno leto, 15. maja 2012 so začele verjati te spremembe. Se pravi, priznanje krivde in predobravnavni narok. Se s tem mi ne selimo bolj k angleškemu varianti prava. Povedal bi samo tole, kaj pravijo torej na angloameriškem področju procesnega prava. Ali ne bi uvedli takšen tip, takšen institut, kot je evropski preiskovalni sodnik, čeprav ga imamo samo še mi, pa Francozi, pa mogoče še kakšna država. Ne? Torej, torej je redkost, to moramo vedeti, da je redkost in zato, ker je redkost, je toliko pravzaprav teže to zagovarjati, čeprav se je stroka kar precej poenotla na akademskem nivoju, da je tak postopek mogoče slabša varianta kot to, kar imamo. Pravijo tam, tam je porota, zdaj problem je, kako aktivirati domnevno prepasivnega tožilca in kako pasivizirati preaktivno sodišče, da bi to lahko ohranilo nepristranski status. In da pravijo, a je to v redu, da porota molči in nič ne vpraša, kadar nič ni jasno. In ali ne bi uvedli tak institut, kot je kontinentalni evropski sodnik, ki bi vnesel več reda, več sistematike v dokazovanje, torej dokazovanje pravno pomembnih dejstev in prispeval na tak način k ugotavljanju resnice, ne glede na to, kako je v filozofskem pogledu to zapleten pojem. Namreč, kad filozofi pravijo resnica v resnici je, da v resnici ni resnice. Ne? No, to je, torej, tudi tam so dvomi v to, a je njihov postopek, ki reče poljota guilty in v bistvu nimaš potem pritožbe zoper to dejansko stanje je v bistvu s tem rešeno. Lahko se prituži zaradi dejanske, zaradi uporabe kršitve materialnega zakona, procesnega zakona, zaradi odmere kazni, pritožbe, ker pa je najpogosteje pravzaprav uspevajo stranke ravno s tem, ko spodbijajo ali zaradi, recimo, veste, 11 kršitev, od tega 11 absolutnih bistvenih, nekatero je dovolj, niti ni treba, da jo stranka opazi. Dovolj je, da je pritožbeno sodišče ugotovi in je sodba razveljavljena po uradni dolžnosti, ker je ena finesica pravna, recimo, dobesedno manjkala. Ne? To je eno drugo pa, kar ste rekli. Torej, zakaj ne, potem se ne loti ministrstvo, recimo, tretjega odstavka 148. člena, ki je do julija 2004 določal, policija ne sme zasliševati obdolžencev prič in izvedencev kot obdolženci priče ali izvedence. V leta 2004, v juliju je bila novela, 148a člen, tudi z ustreznimi določbami 148 člena, obdolženca pa lahko in je dokaz, če je poučen, tako kot bi ga poučil preiskovalni sodnik in če je bil navzoč zagovornik. Ostal pa je tole še vedno to, da ne sme zasliševati kot priče in kot izvedence. Zakaj? Ne vem, ni mi jasno, zakaj ne. Glejte, odkar policija daje obdolžencem tak pouk, je ne glede na to, da marsikdo nima odvetnika in potem pač tisto ostane v spisu in je to v praksi kot neke vrste pol dokaz, na katerega saj sodbe ni mogoče pred kakšno sodno odločbo, pa lahko recimo rečemo sklep o preiskavi pa eventualno sklep o priporu, ampak torej, zakaj pa potem ni še tole? Ker odkar ima to pravni pouk,
obdolženec ni več resnici na ljubo, ni več pritoževanja, da je policija komukoli kaj potakla, naročila, kak more, nekaj grozila in tako dalje. Tega enostavno več ni. Torej, rekel, pravni puk deluje, čeprav v bistvu ostanejo tista policijska zaslišanja brez kakšne procesne vrednosti, ker bi moral tudi biti odvetnik, obdolžen bi moral priznati, preiskovalni sodnik bi moral ugotoviti, da je priznanje v skladu s vsemi ostalimi dokazi in bi lahko potem opravljal preiskavo naprej. Torej, lahko bi se to spremenilo, se to bo zdaj delo policije. Če bo pa tako, ali tožilec, ali policija, ali kot imajo na Hrvati, ali kakšen drug preiskovalni organ, se zna zgoditi, da se ne bo točno vedlo, kdo ne kaj naredi, kar so bili že koncepti in so bile kritike na te koncepte, ki so se, ne, potem ni tega filtra, izven razpravni senat, kateri bi radi tožilci sicer odpravili, a Hrvati ugotavljajo, da je to velik torej spodrsljaj v konceptu, ker bi morali imeti ta filter, ne, oziroma ne, ta mehanizem, ki bi preprečeval torej neustavnost, da ne nastopi utemeljen sum je ustavnopravna kategorija in če se ta predpostavka, kateri lahko mogoče kaj več poznaje, ne, krši, nastopijo ustavnopravne posledice. Malo nadaljujeva, pol naroka je za nama. Dame in gospodje, vi si boste ogledali oglase, potem pa tudi v avtoriteti in v javnem mnenju, kakšni so sodniki, ali to javno mnenje ustvarjamo zgolj mediji, ali pa tudi stranke v postopku, pa tudi o prihajajočih morebitnih spremembah zakonodaje po oglasih.